Hvala, živijo, evo, nad Metal Days kliče točo in božje nadloge. No, vidite, to je znak, ki ga je upelal v svet leta 69, kjer ga leta, ne vem, malo kasneje verjetno. Anthony LaVey, ustanovitelj satanistične cerkve, in ta znak pomeni prekletstvo. Potipkajte si lepo Wikipedia Anthony LaVey. Cur se SIGN, ne, curse sign. Zdaj pa gremo naprej, ne. Lejte, ne, Metal Days kliče, novice so tole od včeraj, se pravi četrtek, 25. juli 2019, oziroma mali srpen, lej. Dobro, tle sem zdaj glih v senci, čakaj, bom šel malo, bom se šel prestaviti, da so fajn videli. A vidite tale znak? Vidite? No? To je prekletstvo, ali pa Horus, egiptovski bog smrti, podzemlja. No, tale tip ima pa Krišno vzdol, ne? In piše Creator. Res, Krišno vzdol imajo sam satanisti. A vidite? Tako da tale, prijatu moj, Uroš, Bukovec iz Semiča, ne, vam je čist pravilno povedal, da se to češčenje satana, ampak te metalci so malo premalo inteligentni, da bi to razumela, ne? In oni žurajo in polni alkohola so, itak, ne. Ful se imamo dober. Do ime poturil tale znak, jaz sem bil tudi metalc 20 let nazaj, pa mi nismo častili satana. V redu? Black Sabbath si poslušte malo musko. Gremo dalje. A to je to, ljudi? Nedelja, no, v glavnem, lejte, poslušte. Tale, novinar, Tomica Šulić, ne, Šulić, Srbin. Mislim, da je brihten, ampak arhiv dela jasno kaže, da so res to satanistični znaki. Ljudje se pač ne zavedajo, kaj kažejo. Ne? Jaz sem bral vse te komentarje pod to objavo Uroša Bukovca. Ne? Pejte jih še vi prebrati, bote videli, ne? Da so to satanisti. In je kar nekaj takih objav noter kot 666, Satan is my daddy in tako naprej. Pač neizobraženi so te metalci, jasno. Neizobraženi so, ne. In božji nadlogovi prihajajo, kaj pa vi mislite? A vi mislite, da bomo kar dovolili, da boste satana častili, pa da boste delali splave, pa ne kaj še vse. Pa prekletstvo nad nami. Ja, ste se malo zmotali. Ajde, se vidimo.